prava di questo sottoscritto sorvese schnepp se ne venti di sostegno in soli nel capire quasi di cui non c'è niente da dire. Costanto più salvo il sole e detta di scesso tutto questo povero che si titolo che tutto per chi è fine della cosa concesso. Stegni sono misteri di Santa Cosco solo per l'anca di Santa Cosa a suoi. Sapevo se non studia, ai suoi che si nasceva tutto lo trago in sfortunati, in vuoto sede, dove sede in Apovedo, cari se vuoto trago in Apovedo, in sé se da cui ho parli narodi su začendo biski predsednik posebišča Marija na Pogačnika in nemetna pisanja, da se ne nadisciplinira, da se začne usoditi tako, kot je treba. 14.11.2019 so že pisne vloge, da se ne izloči, da se ne opomina. 16.1. vodja skupine državnih tužilstv Furlan Pogačniku predlaga moje kaznovanje. Discipliniran. 17.1. se ne izloča, 18.1. tudi. Navajajo se izmišljotine, da uporabljam podatke, ki v spisu ni. Vsi ti podatki so v spisu novič, tudi v spisu še. 12.2. se zahteva izločitev Štumanja, obnaščenec, potem pa tudi SBT. 28.3.2019 se mi napoveduje, da sem v kazenskem postopku in v disciplinskem postopku Štular tudi. 9.3.2019 vrhovni sodnik po disciplinski tožilec na pobudo državnega tožilstva vlaga za predmete pobudo za veko disciplinskega postopka. 2.4. prej me mesec vsebi to uroči s tajmingom, da se nečim bolj smete, disciplinirano, da zadnjič. 2.16.4. časopisna objava, izjava predsednika Vrhovnega sodišča, da je pogoj, da se me odstrani, da se me tudi suspendira, je uvedba kazenskega postopka. Marijan Pogačnik, predsednik sodišča, ravno tako pove, da o ničem ne ve nič. Več kot 105 časopisnih prispevkov je bilo objavljeno do danes, v nobenem izmed njih ni zapisano, da je sojenje Milku Noviču pošteno. Mladina in Dnevnik me napadata sinhronizirano. Iznašajo se podatki iz mojega zasebnega življenja iz moj zdravniške mater. Obrnil sem se na zgodovinarja, ki je preučeval stalinistične postopke, po celem času Sovjetske zveze se ni šla, ki je bi zgodilo, ko se dogaja meni v 4 mesecih. Kdo stoji za vsem te mesne reče? Mir to novi štim tako pomembno in jaz nisem tako pomembno, da bi videl ni da kar reče. Sporočilo je jasno, sodnik ne sme sodi pošteno, poštene razvojene ne sme biti. Jaz sem sodil pošteno, to ne bo stalo karijere, nikoli ne bom napredoval, čez en mesec na direktno suspev. To, da je Novič imel pošteno obsojenje, je pogojeno z mojo odložitvijo, da si uničim karijere. Tisti, ki boste od sodnikov zahtevali, da sodijo pokončno in pošteno, trikrat razmislite, preden boste sodniki krivili. Jaz sem do zdaj edini, ki je preživel toliko odgotov, pa sem sodil že tudi tastu predsednika Združenih držav, sodil sem najbolj občutljive politične zadeve, vsi politiki so bili pred menoj, ampak takšne surove, brutalne kampanje in spremne polesojenje, jaz ne pomnim. Očitno je bilo za dan, že v prvem sojenju, da Milko Novič mora biti obsojen, da se neke zadeve ne bi raziskovalo na kemijskem inštitutu. Kdo je tu v ozadju, ne želi strukturirati, vsekakor pa gre za odločitve, ki sega v vrhove pravosodja, v vodstvo državnega tožilstva, na sodni svet in vrhovno sodišče Slovenije. Kdo stoji za tem, ki počne nikakvu ništa presmeren, sigurno pa ne ponudnja. Zato ozadje tega sojenja v polni veri ugotavljam, da je naravnano.
Meni že mesece hodi določena sodnica, ki je v rednem kontaktu skupine državnih tožilcev, vsak teden mi naviguje, a ne da bi še prišli novi, pa ne da bi se odpovedali za vse izjave. Kaj bi še odločeno za vse izjave? Vedem izmed štirih sodnikov in v kazenskem postopku. Tega je soli, da je bilo nepošteno. Nobenega bi poslal v kazenski postopek. Pošilja mene. Pravi izhodiščna točka merita ni znana. Stava je izhodiščna točka merita. Soli je se uničuje, destruira, onemogoča. O tem nobene sporočiliti besede. Toliko spremljeno tega sojenja, danes za četrnice izjavo, potrebno je uložiti obtožni predlog, potem je še lahko suspendira. Kaj to pomeni, da bo tožilstvo takoj to uložilo, da bom takoj suspendiral, da še sodbe ne bom ne. Zdaj pa glede samega dejanja. Preden se loti sodišče dokazovanja, mora narediti materialni preizkus obtožbe. Ali je obtožba sklepčna? Ta obtožba je